Živijo, jaz sem Ivana, stara sem 38 let, po izobrazbi sem trgovec, delam pa drugače trenutno v telefonskem studiu. Imam 11 let staro hčero, zdaj s kilogrami se pač bojujem že od otroštva, v bistvu od rane mladosti. Pač je skozi začaran krog, v bistvu je že od mehanga in ni bilo nekaj časa je bilo, mogoče vmes v najstniških letih je bila neka, do neke želene teže sem prišla, ampak potem po porodu, ker sem imela hčero rojeno v 24. tednu, je bilo že takrat tist stres, so se začeli kilogrami kopičati, potem sem, pač je bila dolgo okrevanje, dolgo vse, potem so bile tudi borbe drugačne, ker je pač ni bilo spanja, je bila prehrana čist nepravilna, sem bolj po noči jedla, sem pa tudi zelo tako emocionalno in ko imam težave v bistvu jem, a ne, nekatere ljudje pač hujšajo, pri meni je pa, da se pač to lažem s hrano, a ne, ker mi je pač hrana res nekako mogoče beg pred vsemi, a ne, pa pred samo sabo, no, mislim tako. In potem so te kilogrami prišli do res do nekega vrhunca. Pol vmes sem nekaj malo probala kakšen kilogram, ampak to je bilo tako, no. 3 kile dol, mogoče pa pol spet nazaj 5 gor in eto, cel življenje je pač borba, a ne. Tako da zdaj rada bi pač enkrat prišla na tisto neko, ne vem, saj neko normalno težo, ki je zdaj že za moja leta v bistvu, da bi bila saj, ne vem, zdrava, če nič drugo, mislim zdrava. Tako, da bi bila, ne vem, da bi imela saj neko normalne kilograme, ne to, ki jih imam zdaj trenutno, a ne, pa tako rada bi se dobro počutila, no, zato sem se pač tudi za to odločila, ker bi rada, da se naučim jesti, da se v bistvu pa tudi glede športa, ne, da mi nekdo pokaže, da v bistvu da osvojim ta šport, da mi to rata, ne vem, mogoče nekako v življenju, ne vem, pač prioriteta, no, ker v bistvu imam tudi sedečo službo in sama se težko spravim, no. Sem tudi tak človek, da sama grem zelo težko, naprimer, da bi hodila na fitness ali pa na nekaj tako. Nisem tak tip, da bi zdaj, mogoče zato, ker sem celo življenje se bojujem s težo in imam pol tudi niti ne maram športa, no, tako bom rekla, ker je to zame obremenjujoče in tako, no, pač, mislim, ne maram, sem tako rekla, ampak je težko, drugače kot za nekoga, ki ima to v sebi in je to zame, tako pa tudi verjetno pol, ker greš v fitness, te ima v sram. Ja, vpliva na zdravje, zato ker sem tudi rodila prej, zato ker sem imela ta nosečniški pritisk. To je bil tudi razlog za zgodan porod, a ne, in v bistvu imam zdaj prav 38 letih dokazano hipertenzijo, a ne. In že iz tega razloga bi mogla shujšati, ne. Pustimo pol vse, a ne, vizualno, da bi rada, da se tudi enkrat urediš, da kaj greš nekaj, da si kupaš, da ti to nekaj stoji, da ni skozi nekaj. Ker veš, kaj je lepo, ampak v bistvu ni pa to za tebe, a ne, tako. Pač, ja, tako da ja, tudi zdrav je. Zadnje čase pač tudi pol upažam, da zdaj si dodatno brez energije, v bistvu sploh skozi je nek začaran krog, no, tako bom rekla. Iskreno, no, tako. Ja, veliko se bo spremenila, ne, že to, da pač se boljš počutiš, potem verjetno na samozavesti, a ne, že tista, pridobiš samozavest, to je sigurno, a ne, pa, ne vem, jaz upam na drugačno, no, mislim, na drugačno jaz, no, da bi se drugače gledala, mogoče bi mi tudi druge stvari mogoče šle drugače v življenju, kakor mi grejo zdaj, a ne, ker si skozi, vse je to povezan, se mi zdi, no.